Kaj vam pomenijo znamenite Trubarjeve besede stati in obstati? Sam sem večkrat razmišljal o tem, predvsem zaradi tega, ker so te besede bile v novejši slovenski politični zgodovini zlorabljene. Uporabljalo se jih je enkrat za to, drugič za ono. Ampak sam jih razumem na ta način, da narod, predvsem mislim, da se nanaša na narod in na jezik, da narod in ljudje in posamezniki lahko obstanejo v nekem prostoru, ki je napolnjen z konflikti, z različnimi interesi, mednacionalnimi in podobno političnimi konflikti. Obstane, torej ustraja najprej, torej stati, in potem tudi obstane na svojem mestu tako, da prvič spoštuje samega sebe, da spoštuje sebe kot narod, kot posameznika, kot pripadnika neke družbe in seveda tudi, da spoštuje svoj jezik. Jezik nas namreč v veliki meri identificira, nas naredi to, kar smo.